Imam tri babice. Prva, očetova babica, živi v Bihaću. Zaradi razdalje in odtujenih odnosov sem jo videla dvakrat v svojem življenju. Spomnim se le enega od teh obiskov. Baba Ruža je bila suha in krhka. Skrbelo me je, da se bo ob vsakem dotiku sesula na koščke in je ne bom več videla. Vseeno sem jo objela. Bila je moja babica in ni se sesedla v kup črepin. A vseeno je nisem več videla. Ne spomnim se, kdaj je umrla, a vem, da na pogreb nismo šli. Druga, mamina babica, živi v Mariboru. Včasih je prišla tudi v Kranj, a večino časa smo jo obiskovali in se mastili ob njenih pojedinah mi. Babica je pekla najboljše piškote na celem svetu. In ko smo enkrat Maribor obiskali z mojo osnovno šolo, jih je spekla za cel avtobus. Pri njej sem, ko sem bila malček starejša, celo preživela nekaj tednov svojih učitnic in z njo obiskovala njeno mamo, mojo prababico, in pekla piškote in kosila in slaščice. Babica je umrla 4 dni pred mojim 17. rojstnim dnem. Tistega dne sem bila na ekskurziji po Benetkah, a sem se imela priložnost dan prej od nje posloviti in jo objeti. Če tudi ne vem, ali je ona ta objem zares čutila. Tretjo babico sem spoznala kakšen mesec potem. Ime je Ivanka. Obiskovala sem jo v sklopu prostovoljstva na Zlati stopnji. Bila sem njena spremljevalka za sprehode, saj je gospa Ivanka kljub nedavno zlomljeni medenici vztrajala pri dnevni hoji. Sprva se nisva pogovarjali in vse se je zdelo napeto. V svojo odločitev za opravljanje prostovoljstva tu sem že prvi ponedeljek podvomila. Dokler se ni gospa na tretjem sprehodu opogumila, z nasmehom obrnila k meni in potožila, da med sprehajanjem komaj kaj sliši, in me prestrašeno vprašala, ali se lahko naslednjič dobiva le na pogovoru. Pa sva se. Opravljali sva njene sosede in moje fante. Dobro in slabo kuho doma za starejše občane Kranj. Gospa ne mara gob in vampov, vse ostalo poje z veseljem. Brali poezijo in se igrali Črnega Petra. Na eno izmed sten sva začeli lepiti njeno zajetno zbirko razglednic. Jaz pa sem poskrbela, da se je ta širila tudi z vsakim mojim potovanjem in izletom. Minilo je leto dni, ko sem opravljala prostovoljstvo. Pa še eno in še eno. Trenutno gospo Ivanko obiskujem že pol četrto leto in ne mislim prenehati. Nekaj mesecev nazaj me je vprašala, kdaj s tem programom zaključim. In kar nekajkrat sem ji morala ponoviti, da sem ga že zdavnaj opravila, preden mi je verjela. Z gospo se redko objameva. Strah pred ponovno poškodbo ji ne dovoli, da bi se kadarkoli z obema rokama hkrati spustila svoje hojce ali trdega površja. Ko pa se objameva, me ona stisne le z eno roko. A zdi se mi, da so to najboljši objemi, kar sem jih kadarkoli prejela. Motila sem se. Istega dne, kot me je vprašala, kdaj zaključim z Mepijem, me je tik preden sva se poslovili, vprašala, ali jo lahko držim. Nisem razumela, kaj točno želi, dokler ni vstala iz stola in takoj po moji potrditvi nenadoma spustila predalnik, ki se ga je močno oklepala, ter me objela z obema rokama. Resnično objela. Imam tri babice. Eno po mamini strani, eno po očetovi in eno, ki mi jo je prinesel Mipi.